Nebeško kraljestvo je podobno zakladu, skritemu na njivi, ki ga je nekdo našel in spet skril. Od veselja nad njim je šel in prodal vse, kar je imel, in kupil tisto njivo. Matej 13:44. Misel. Ta zaklad nam je Jezus dal, ne da bi zanj morali plačati, se pogajati ali karkoli dolgovati. Toda ali res razumemo neprecenljivo veličino tega zaklada? Ali tega zaklada pogosto ne preziramo? Ali se o njem ne pogajamo ali pa tvegamo, da ga izgubimo? Tu nas Jezus uči, da če bi se zares zavedali velikosti tega zaklada, bi vse prodali. Vse bi zapustili, da bi ga imeli. Molitev. Ljubljeni Jezus, pomagaj mi razumeti vrednost zaklada, do katerega si mi dal dostop. Odpri moje duhovne oči za to resnico. Nočem zapustiti tolikšnega zaklada. Želim se naučiti ceniti in skrbeti. Odpusti mi, ker velikokrat nisem skrbel za to, do česar si mi dal dostop. Želim imeti srce, kot ga ima oseba v priliki, ki zna razločiti, kaj ima večno vrednost. Želim biti pripravljen skrbeti za in ceniti vse, kar si mi dal. V imenu Jezusa. Amen.